Yamaha X-Max 125 je zelo dober, čisto ta prav potovalni skuter. Vozite ga lahko z izpitom za avto oziroma kodo 125, se pravi, treba je narediti tistih zakonsko predpisanih 6 ur in z njim, zaradi tega, ker je tako okreten, ker je tudi lahkoten in praktičen, greste v boj z vso to gnečo na cestah, ki jo doživljamo sploh takole v spomladansko poletnih mesecih. Super je pa to, ker ima skuter vso možno varnostno opremo, ima dober traction control, ta res deluje dobro in ti preprečuje, da recimo, da bi tudi v mokrem, ko zapelješ na, recimo na pobarvan del na cesti, da bi zadnje kolo zavrtelo v prazno in da bi ti ga lahko vzelo. Po drugi strani, če je recimo pesek na asfaltu, pomaga traction control, tudi tukaj je več varnosti in pa ja, zelo dober ABS, ta deluje presenetljivo dobro, nudi dober, zavorne ročice nudijo zelo dober občutek pri zaviranju, tudi pri tem zelo močnem zaviranju, kar je velik plus. Predvsem pa res ena taka stvar, nad katero sem se navdušil, ko sem testiral tole Yamaha X-Max. Mislim, to je skuter pravih, odraslih, resnih dimenzij. Enak kot recimo skuteri večje prostornine, ki so bistveno bolj zmogljivi. Ampak vseeno, tale 125 kubični stroj ima 9 kW, 12 konjev. Najprej me je skrbelo, da bo to premalo za neko dinamično vožnjo, za neko lovljenje prometa, ampak je v resnici dovolj. Se pravi, recimo na semaforju odpreš plin, motor oziroma skuter res dobro skoči, dobro potegne, od nič tja do 60-70 km na uro ima tisto pravo dinamičnost in si v resnici najhitrejši in lahko na ta način tudi pridobiš tiste metre in svoj prostor, no, ko se pogovarjamo o tem, da greš v boj z mestno gnečo. Zmanjka pa mu tam nekje od 80-90 km na uro naprej. To je pa nekak minus nasploh 125 kubičnih motorjev in tudi skuterjev. Se pravi, težava nastane takrat, ko bi, ne vem, na neki regionalki skušal prehiteti avto, malo počasnejši avto, ne vem, ki se pele recimo 70-80 na uro. Tam je treba vzeti več časa, podobno kot če bi se sicer vozil v avtu. Drugače pa, res neverjetno, kako je udoben. Na njem lahko dva potnika, dva odrasla človeka sedita udobno, vetrne zaščite je res veliko. Zanimivo, vetrna zaščita je zelo podobna kot recimo na športno potovalnih motorjih. Torej, zgornji del je zelo dobro zaščiten, v noge pa vseeno nekoliko piha. Tudi tako stvar je potrebno vzeti v zakup, če se odločimo za tak skuter. Seveda govorim o 125 kubičnem razredu. Ta skuter poganja zanesljiv 4-taktni agregat, vodno-hlajen agregat, ki je sodoben, okolju prijazen in zmore 12 konjev, kar je dovolj, ko dodamo ročico plina, da sam skuter tudi z dvema potnikoma dobro sledi prometu in smo lahko zelo agilni in tudi dinamični v sami vožnji. Tole tukaj je pa tipka, s katero aktiviramo start-stop sistem. Če želimo privarčevati pri gorivu, ga vklopimo in motor bo ugasnil na semaforju. Poraba goriva, moram priznati, da je solidna, dobre 2 litra, če nekoliko popazimo na ročici plina. Če pa ročico plina ves čas navijamo na polno, recimo če se vozimo bolj po regionalnih cestah, kjer so omejitve vseeno višje, tam pa potem poraba zraste na dobre 2 litre, tam 2,5 proti 2,9. Čez 3 litre porabe nisem pa nikoli prišel na tem skuterju. Občutek na ročici zavore je zelo dober, nudi dobro povratno informacijo. Všeč mi je pa tudi to, da so ročice tako oddaljene in tak ravno prav od krmila. Žal pa niso nastavljive. Ne, niso nastavljive.
Tako da to pa je en tak lahko manjši minus, ampak v resnici nastavljive ročice imamo recimo pri nekoliko dražjih motociklih. Športnost, eleganca, zelo dobro dodelani detajli, dobra izdelava, vse to so značilnosti tega skuterja, ki pri Yamahi predstavlja vrh ponudbe. Vetrobran je nastavljiv po višini, da ga pa nastavimo, si ga dvignemo ali spustimo, je pa potrebno se malo poigrati z ključi oziroma odvit par vijakov, tako da nekaj dela, nekaj časa vseeno gre tudi za to. Ampak všeč mi pa je to, da si lahko to višino sami prilagodimo, ker ni vseeno, a si visok, ne vem, 1,65 m, 70 m, 1,80 m ali 2 m. Udobja na zares velikem sedežu je veliko. Samo vzmetenje je naravnano na udobje, potrebno je nekoliko paziti, recimo, ko se peljemo čez ležeče policaje, sicer pa vzmetenje je povsem doraslo nalogi, ki jo zahteva en tak sodoben uporabnik oziroma ki jo pričakuje sodoben uporabnik. Ja, kot se spodobi za pravi športni skuter, ima tačke oziroma stopalke za sopotnika zložene lepo ob silhueti samega skuterja. Te tačke pa takole zelo enostavno spravimo ven. Če jih pa ne potrebujemo, jih pa pospravimo takole hitro nazaj. Pri skuterjih je zelo pomembno, koliko prtljage lahko spravimo pod sam sedež. Sedež odpremo z enostavnim pritiskom na gumb in lahko vidimo, da gre pod sedež normalno velika integralka. Tukaj pa je prostor še za eno manjšo integralko oziroma za jet čelado. Prtljažnik je res velik, prostoren, tako da s prtljago ne bi smelo biti težav. Je pa zelo zanimiv tudi tale detalj, upam, da se dobro vidi. Tole je lučka, LED lučka, ki poskrbi, da po noči, ko odpremo prtljažnik, da vidimo, kaj imamo noter, da česa ne pozabimo. Ta skuter je res poln presenečen. Vidi se, da res predstavlja ta vrh ponudbe pri Yamahi, ko govorimo o 125 kubičnih skuterjih. S pritiskom na tale gumb tukaj se nam odpreta še dva prtljažna prostora oziroma dva majhna predalčka, ki sta tudi vodoodporna. Ta tukaj notri ima pa celo vtičnico za polnjenje pametnega telefona, navigacije oziroma ima tisto 12-voltno vtičnico, s katero si lahko pomagamo takrat, ko v telefonu zmanjka elektrike. Skuter je tudi zelo pameten, ima pameten ključ. Ključ imaš lahko ves čas v žepu. Če pa želiš motor prižgati, samo daš tule kontakt. Važno je, da ključ prebere in že se izpiše. Se izpišejo vsi podatki na digitalnem zaslonu. Digitalni zaslon je sicer majhen, črno-bel. V resnici bi si želel recimo nekoliko modernejšega, barvnega, večjega. Ima pa tiste osnovne podatke, ki jih voznik potrebuje. Sam ekran oziroma zaslon je tudi povezljiv, preko aplikacije MyRide se lahko povežete s tem skuterjem in pač uporabljate, tako kot danes lahko uporabljamo telefon, pametni telefon v avtomobilu. Sistem je zelo podoben. Ste se kdaj vprašali, kako na 125 kubičnem skuterju dela traction control? Podaš gas na makadamu, tole. No, takole dela ABS. Tudi na makadamu se ta Yamaha zelo dobro ustavi in ko zaviraš na tej podlagi, ki nima dobrega oprijema, se vse skupaj zelo dobro čuti tudi na zavornih ročicah. Počas premikati, date malo gasa, pa krati stiskate zavoro. To je podobno, kot bi imel draseča sklopko.
Z več kot 200 tisoč prodanimi skuterji v Evropi je ta XMAX 125 eden najbolje prodajnih športnih skuterjev pri nas. Za dobrih 5300 evrov dobite takole Yamaha, takole XMAX 125. To seveda ni malo denarja, ampak treba je vedeti, pri Yamahi imajo skuter te prostornine, ki je vozen seveda z izpitom za avto oziroma z kodo 125, za pol manj denarja, ne? In vseeno tist skuter seveda ponuja bistveno manj. Ta ponuja pa največ, kar lahko pričakujemo od skuterja. In to, kar dobiš, je res veliko. Ja, in glede na to, kako je udoben, se grem jaz z njim še malo peljati. Lepo se majte, živjo!